Pozdravljeni v novi epizodi podcasta Seks v pisarni. Danes imamo spet eno zanimivo temo in to so kinki in fetiši. Danes si bomo malo pogledali različne kinke oziroma bolj specifične fetiše, zakaj se gre, zakaj se določene stvari izvaja, kako se jih izvaja, kaj sploh so in tako. Bo zanimivo. Sem zbrala ene par takih, ki mogoče so že znani, kakšni mogoče malo manj znani, ampak ja, bomo videli, pa boste sami potem se odločali, ste že slišali za njega ali ne. Prvo pa dajmo ponoviti malo osnove in sicer, kaj so kinki in kaj so fetiši in razlika med njima, pa dajmo kar začeti. Se pravi, kinki so neke take spolne želje ali pa aktivnosti, ki odstopajo od neke standardne, običajne spolne prakse. Seveda, to ne mislim nikakor negativno, ampak pač je drugače. Ne? In mogoče malo bolj specifično od osebe do osebe oziroma vsak ima svoje, ni nujno, da to sploh imaš, ampak ja. Se pravi, pri kinkih je značilno to, da v bistvu vključuje širok spektr neke dejavnosti, in pa seveda ne te dejavnosti prinašajo spolno zadovoljstvo. Zdaj, če dam primere kinkov, da se boste lažje predstavljali, bondage and discipline, se pravi vezanje in disciplina, kjer ena oseba prevzame pač vlogo dominantnega, druga pa submisivnega oziroma podrejenega, eden pa nadrejenega. Dominacija in podrejanje, a ne, to je pač, to je to, kar sem govorila. Potem sadomazohizem, se pravi, nekdo uživa v prejemanju bolečine, nekdo v dajanju bolečine in tako dalje. Roleplaying oziroma igra vlog, to je pa pač, ko mislim, da je dost samo self-explanatory, da beseda sama sebe razloži. Tako, se pravi, igra vlog, igrajo se različne vloge, odigravajo se različni scenariji in tako dalje. A ne. Zdaj pa fetiš, a ne, fetiš je tudi neka spolna fantazija oziroma želja. Tukaj pride pa do tega, da je ta želja oziroma fantazija veliko bolj specifična. Se pravi, veliko bolj je specifična, tako da je bolj sfokusirana na nek del telesa, na predmet, na neko situacijo in to pač potem povzroča spolno vzburjenje. To je tudi glavna razlika med fetišem in kinkom. Poleg tega je pa glavna razlika med njima še ena, pač taka bolj glavna razlika. Ena, ki jo bom pol povedala, v bistvu bo boljše, če jo pol povem, bomo šli prav na razlike. Se pravi, primeri fetišev, da si lažje predstavljate. Fetiš na obutev, fetiš na uniforme, a ne, da ni samo zdaj neka igra vlog, whatever, ampak da je prav neka uniforma, lahko je tudi specifična uniforma, ali pa recimo na lateks, na usnje, na stopala in pa potem vse, kar vam bom še jaz povedala in razložila različne fetiše. Zdaj, gremo na razlike. Razlike med kinkom in fetiši so te, kakor sem že rekla. Kink je veliko bolj široka dejavnost, a ne, fetiš je pa veliko bolj specifičen. Fetiši se osredotočajo na specifične stvari, predmete oziroma pač dele telesa in tako. Kinki pa bolj neke splošne spolne prakse oziroma neke bolj splošne situacije in to je to. Se pravi, kink je tudi veliko bolj prilagodljiv, lažje ga nekako inkorporiraš v svoje spolno življenje, kakor pa recimo fetiš, seveda ga tudi lahko, ampak recimo da partnerja nima ta enakega fetiša ali pa da nekdo ne sprejema fetiša, ki je toliko specifičen, je mogoče vsem lažje inkorporirati nek kink, ki je toliko širši, da se obema zdi določena situacija sprejemljiva, ampak vsem spolno vzburjajoča. A se lahko oseba s fetišem vzburi brez fetiša? Zdaj, eni pravijo, da ne, ampak to ni čist res, a ne? Odvisanje od tega, koliko je intenzivna ta stopna do te določenega fetiša, a ne? In koliko kakšna stopna intenzivnosti je. Je pa res, da mogoče nekdo, ki ima fetiš, se lahko preventivno ustraši, da brez tega ne bo šlo in potem pač to nekako psihološko vpliva, ampak
To je ful odvisno. Pač lahko tudi fetiš jemliš kot neko prednost, se pravi, da če ta zadeva bo prisotna, potem je spolno vzburjenje zagotovljeno, ampak spet ni nujno, ni nujno, da je ta zadeva prisotna. Par enih je bolj nujen, par enih manj, par enih pač uživajo v svojem fetišu, ko se to dogaja, ni pa zdaj to 100% potrebno. Čisto vsakič, ko boš imel pa spolno aktivnost, mora biti pa ta fetiš zraven. To je tudi od posameznika odvisno, koliko nujno mu je to. In pa, je pa res, da če bo fetiš prisoten, da bo pač intenzivnost spolnega vzburjenja večja. A ne? Tako, na hitar. To je to. Zdaj pa gremo kar na specifične fetiše. Jaz bom začela z tem, kaj tudi ta zadeva meni blizu, in sicer danes se bomo malo poglobili sprva v svet piercingov in tetovaž, pa mogoče rekli še kakšno specifično o intimnih piercingih. Tako, ko vse fetiše več ali manj spremljajo, pač fetiši so še zmer nek predmet predsotkov in tabujev in tako, ampak ja, koliko pa vsod najbolj važen je konsenz. Zdaj, če začnemo na začetku, torej v zgodovini piercingov ali pa tetovaž, to ni nič novega. Vsak, kdaj prežgal National Geographic ali pa Discovery Channel, je videl, da pač so te telesne modifikacije prisotne bile že tisoče let nazaj v verskih obredih, v teh duhovnih obredih, da recimo je to tudi znak lepote v Indiji, ki ima tist uhančak v nosku, pa pol ketanca na všesak in tako. In ja, potem pa seveda modernizacija tega je pač to, kar vidite na meni, tisti, ki gledate. Doskrat je to tudi povezava z iskanjem lastne identitete in tako dalje. A ne? Seveda, pač v različnih kulturah so piercing imeli in tetovaže različne pomene. Lahko je del tradicionalne kulture, simbol lepote sem že omenila in tako dalje. A ne? Vedno je bilo pa to več kot le modni dodatek, vedno je bila neka povezanost z identiteto, duhovnostjo, družbenim statusom tudi. Tako da ja, zdaj pa poglejmo malo fetiš na piercinge ali tetovaže. To v bistvu je precej pogost fetiš. Mogoče tudi ljudje, ki tega o tem, marsikdo pač ne govori v svojem fetišu, kar vse povprek, ampak ja, vidiš, že sama sem doživela to, da so se ljudem, ki, od katerih ne bi pričakovala, če sodim knjigo po platnici, a ne, se pravi na njihov vides, kar poblisnile očke, ko so videli moje uhane, a ne, in točno veš, kaj gre po glavi. V glavnem, s čim je povezan fetiš piercingov in tetovaž, ponavadi je pač to nek simbol erotične estetike, povezanje z bolečino, euforijo in tako dalje. Tako da ja, povzročajo veliko prijetnih občutkov v vizualnem in pa v taktilnem smislu. Eni pa uživajo, ko te pridobivajo, se pravi tetoviranje, pirsanje, eni radi gledajo to. Jaz ne uživam v pridobivanju pirsingov, to mi ni prijetno. Se mi nobeni endorfini ne sproščajo in tako jaz sem zadovoljna potem, ko to imam, takrat čutim pač ful ushičenja in tako. Pri tetovažih pa ja, tudi pri samem tetoviranju rada gledam, rada to čutim, tako pač tetoviranje. Pustimo zdaj tist na konc, ki je, ki te že vse boli, pa ti drgne zuno brisačka, tisti, ki se že tetovirali, pač poznate ta občutek, a ne? Ker imaš že vse razbolen, pa ti more počistati, pa tako. Ampak ja, mi je proces tetoviranja, mi je všeč. In pa tudi končen izdelek. Potem tudi ko vidiš nekoga, ki ima piercinge, recimo na določenem delu telesa ali pa tetovaže, je estetsko zelo zadovoljivo, a ne, in posledično potem tudi
pripomore k temu spolnemu vzburjenju. Intimni piercingi. Zdaj, če gremo specifično in na intimne piercinge, dost nek tak mit kroži, da pač intimni piercingi so nelagodni, da so ful v bistvu, kako bi rekla, da so kar mal, tako, da povzročajo neke stalne zdravstvene težave in tako, in tako negativno konotacijo imajo, ampak čist zares, to velja za vse piercinge, če greš delati piercing usposobljenemu strokovnjaku, ki ti da tudi pravilna navodila za nadaljno nego in se tega tudi držiš. Načeloma so pač piercingi varni tudi tam dol. Sam pač moraš nujno iti k nekomu, ki pač ve, kaj dela. Lahko pa intimni piercingi prinesejo veliko spolnih užitkov, že zaradi samega, zaradi same fizične prisotnosti, se pravi, ker je uhanček tam, je pač neko trenje in tako. Plus tega, da intimni piercingi prinaša neko psihološko spolno vzburjenje, recimo partnerju, v smislu, da ker je to na nekem skritem mestu, pa samo partner to vidi, a ne, že to je tak mal, ne vem, kako bi rekla, češenca na vrhu, a ne. V glavnem, to je to, a ne. Nekaterim dosti ljudi v bistvu poroča, dosti ljudi, ki ima intimne piercinge, poroča, da doživljajo tudi bolj intenzivne orgazme ali pa, da lažje doživijo orgazem in ali pa povečano občutljivost na določenem mestu, a ne, tam, kjer imajo piercing in tako. Ok, tetovaže. Poleg tega, da prinaša to estetsko zadovoljstvo, pridobivanje oziroma proces tetoviranja, je lahko tudi sam del, kjer je tetovaža zelo erotičen. Vemo, da so nekateri deli telesa veliko bolj erotični oziroma namigujejo na erotiko kot drugi in isto kot tam, tudi pri tatujih to velja, a ne, da pač že sama lokacija tatuja spet, lahko je nekaj skritega, lahko je nekaj malo bolj ukrašenega, nekaj, če mora posvetiš več pozornosti in tako, spet je ta tak element, a ne, zato pač kakšni ljudje imajo tudi fetiš na to. Kar se tiče družbenega pogleda, sprejemanja piercingov in tetovaž, se mi zdi, da je bolje, v smislu tudi, da sem zasledila, da na katerih delovnih mestih, kjer so bile te stvari prej prepovedane, se zdaj malo se preminja in se te stvari dopustijo. Verjetno pač so neke regulative, ampak je pa bolje sprejeto, a ne, družbeno, kot je bilo. Če povem neko svojo izkušnjo, jaz sploh na socialnih omrežjih, kjer so obrazi zakriti, a ne, in je to nek user x žblj, dostkrat naletim na kakšen negativen komentar. Mene osebno to ne prizadane, ampak vidim pa, kako lahko nekoga bi. Tako da ljede, bodite prijazni, a ne. Ne rabite čist vsake neumnosti deliti v svet. Sploh pa ne, če je to želito, a ne. Pa ne govorimo tle o trdi koži, pa iskrenosti, pa kreativni, konstruktivni kritiki, ampak dobesedno grde želitve, a ne. Vidim, da na ta način tako lahko podam jaz svojo osebno izkušnjo v ta podcast. Specifično glede piercingov sem dobila veliko grdih komentarjev, a ne. Sploh zanimivo je, kaj ljudje potem to z inteligenco povezujejo in tako, ali pa z vulgarnostjo. Tako da ja. Gremo naprej. Fetiš na uriniranje. Oziroma, kot se temu zelo rado reče, golden shower, zlati tuš. Kar bi tle rada poudarila, je za vse, ki to prakticirate ali pa ste del tega prakticiranja ali razmišljate o tem, bodite odgovorni, to je vse izmenjava telesne tekočine, tako da, če niste zdravi, ne širite bolezni, a ne? Se pravi, uriniranje in njegova zgodovina, pa si poglejmo.
Kot veliko fetišov, tudi to ima svojo zgodovino in ni neka moderna pogruntavščina. Veliko dokazov je o tem že, da so to delali v starodavnem Rimu in Grčiji, ampak seveda je bilo to vključeno v določene obrede in prakse in tako. Potem pa spet modernizacija, fetišno uriniranje je pač dobili svojo obliko. Je precej več pozornosti v moderni dobi na to, ne pač tudi skozi neko popularno kulturo, skozi medije in tako. Jaz, oziroma moj guilty pleasure je gledanje serije, ali je nanizanka, se ne vem pod kaj spada, Seks v mestu. In v eni epizodi ta glavna junakinja hodi z nekim politikom in na koncu, mislim na koncu, tekom njune kratke zveze, ona njega, on jo vpraša, če bi se ona pač polulala nanj. Ne, je zelo nelagodno ob tem vprašanju in tudi govori o tem svojimi prijateljcem in jim pove, da se je tej situaciji izognila tako, da je rekla njemu, da mogoče kdaj drugič ali nekaj v tem kontekstu, da pač je ravno lih šla, da je ravno šla lulati in da pač ne more. Tako kot pa v vseh spolnih praksah, jaz, mogoče v tistem danem momentu težko človek odreagira, ne tako kot bi želel, ampak definitivno je pri fetiših tudi potrebna komunikacija in pa razumevanje iz obeh strani. In iz one strani, kjer nekdo izrazi željo in iz strani, kjer, strani drugega. Recimo, jaz izražam željo, da bi rada nekoga polulala ali pa partnerja. In zdaj jaz moram biti pripravljena na scenarij, da se to bo zgodil, da se to ne bo zgodil ali pa da se bo morda zgodil enkrat v prihodnosti. Se je scenarijo več, ampak nemo te tri glavne. In tudi moram biti pripravljena na zavrnitev. Tist, ki pa je dobil to prošnjo, je pa prav, da odreagira z neko iskrenostjo, da odreagira z razumevanjem. Noben ne mara, da bi nekdo njemu reagiral, sploh če je to partner ali pa nekdo, ki ti je blizu z nekim gnusom ali pa z nekim, ti si pa zmešan, kva ti je. Komu odreagiraš na način, ej, hvala, ko si delil to z mano, ampak meni pač to ni cool, sorry, lej, bova videla, mogoče kdaj ne, če pa že v tistem momentu veš, da ne, pa pač rečeš, lej, sorry, tle ti žal ne moramo štrešti, to pač ni zame, dajte komunicirati tako, da partner čuti, da je to pač nek varen prostor, da si lahko zaupate, vse to fetiši so močen del zaupanja, lahko si z njimi v bistvu res povečate zaupanje, in seveda tudi s tem zboljšate zvezo, Tako da ja, no, pejmo naprej na ta uriniranje. Kako se sploh izvaja uriniranje oziroma golden shower? Lahko se izvaja tako, da lahko imaš željo po nekom urinirati ali pa ima nekdo željo, da drug urinira po njem. Tle je čist odvisen, a ti je bolj všeč biti podrejen ali nadrejen. In lahko se izvaja to tako, da tudi nekdo samo gleda, kako en urinira, ni nujno, da po njem lula, lahko pač lula pač v nek lonček ali v WC, banjo, kukarkol. Ni nujno, da je pač to lahko v sebi. Se pravi, če gledamo nek simboličen pomen tega fetiša, je to nek izmenjava moči, ponižanje v smislu tistega, ki želi biti podrejena, ne pač si kot želi tega ponižanja in tako. In pa tudi ima nek simbol čiščenja, očiščenja. Tako da ja, kakor sem pa rekla, je pa to res potrebno, da je zadeva varna. Tako. In pa da se oba strinjata, mislim, da je to tle ni vsem samo umevno, treba je pa udariti, Ok, gremo na naslednji fetiš,
pogledali si bomo sondiranje. Kaj je sondiranje? Sondiranje je v bistvu to, da si ostaviš nekaj v sečnico. To lahko počne moški ali ženska, a ne oboji imamo sečnico, jaz se bom mogoče malo bolj fokusirala na čepe za penis. Iz kje pa izhaja to? Iz medicine. Včasih je bilo iz različnih zdravstvenih, pač še danes, ne, včasih iz zdravstvenih razlogov potrebno pač ustaviti recimo kateter v sečnico in ljudje so nekako to prevzeli ven, dostkrat v kakšnih BDSM praksah in modernizirali pač v nek fetiš. Ne. Pri moških se uporabljajo lahko čepi za penis, ki so različni, različne dolžine, različnih oblik, različnih materijalov, slo začetniki je fino, da se začne z ožjimi, ampak res ne, stvar vsaj ne sme biti pretanka, ampak ožjimi in gibljivimi čepi, ponovadi je to iz silikona, tle je nujno, da je zadeva sterilna, se pravi tudi roke čiste, sterilen lubrikant, tle je higiena res izrednega pomena. Zdaj, ta praksa zahteva visoko stopnjo zaupanja. Sploh, če je to nek začetek, da nisi navajena, ne, tle gre vse za ustavljanje zadeve v sečnico. Če to sam počneš, sam sebi itak čutiš, a ne, koliko hiter greš lahko in koliko lahko naenkrat noter potisneš in tako, ampak če pa to počne tvoj partner, a ne, more biti konstantna komunikacija, a ne, poveš, ok, cool je, lahko greš hitreje, pet počasneje, odstav se, boli me in tist, ki to dela, mora nujno to upoštevati. Lahko tudi nasred reče, ustavi se, ne želim tega več, dej ven. In tudi pri jemanju ven to pol ni, a ne zgleda tako vrnk, pa vzameš ven, ampak tudi tako, ko si dal noter, počasi tudi ven. A ne, se pravi, v obe smeri je treba delati pazljivo in pa varno. Obstajajo različni čepi za penise, to sem že rekla, pač različnih oblik in tako. So tudi kakšni votli, krajši, širši, eni imajo tudi fetiš na to, da potem uporabljajo vse širši čep za penis in si potem pač raztegujejo to sečnico. Enim je fetiš, da uporabiti zelo dolgo, že zaradi samega tega procesa ustavljanja, je lahko zelo zburjajoč, poleg tega pa če je čep dovolj dolg, lahko tudi iz te smeri doseže prostato, tako da je še tam, a ne, ta stimulacija prostate, ki ni nujno vedno skozi anus. Tako. Tako, kot sem rekla, pač eni uživajo v samem procesu sondiranja, eni, tudi tisti recimo, ki ustavlja, to mu je lahko to zelo, a ne, in tle je ful pomemben, da te ne prevzamejo te občutke euforije, a ne, in pač zares poslušaš partnerja, kaj ti govori, kako delaš to. Zdaj gremo lahko naprej, se pravi uničen orgazem. Kaj je uničen orgazem? A ne, uničen orgazem je spolna praksa, kjer se osebi, ki je tik pred orgazmom, to prepreči. Zakaj bi to sploh nekdo hotel? Zato, ker je spet tle izmenjava moči, a ne, podrejeno, nadrejeno, lahko je tudi eni si tako tudi podaljšujejo čas do orgazma in pravijo, da je tudi sam orgazem potem veliko bolj intenziven, razlogi so različni. A ne? Seveda, to je spet treba to prekinitev izvesti varno in s konsenzom. Tako da, ja, to je to. Dostkrat se to uporablja v BDSM praksah, zato ker je pač povezana, ne, s tem, s to disciplino oziroma nadrejeno, podrejeno in tako. Zakaj bi bilo to nekomu dobro? Tle gre za kombinacijo pač nekih fizičnih občutkov, čustvenih odzivov, se pravi psihološko, fizično in enim pač to prinaša res neko močno izkušnjo, tako zelo, zelo nečustveno, intenzivno izkušnjo. Dostkrat lahko ta dinamika spet prinese veliko zaupanja in povezanosti med partnerjem. Če gremo naprej, gremo pa lahko na, kar sem jaz zasledila, da je tako eden izmed najbolj pogostih fetišov.
In sicer to je fetiš na stopala. Mnogim se zdi ta praksa nenavadna, čeprav stopala so pač nekaj čist vsakdanjega. A ne? Praksa ima veliko privržencev, dolgo zgodovino, a ne? In dajmo kar pogledati neko osnovo. Se pravi, kaj sploh je fetiš na stopala? Fetiš na stopala znan tudi kot podofilija, pazimo na črke in izgovorjavo tle, je ena najpogostejših oblik fetišizma in tle posameznika vzburja stopalo. To lahko vključuje različne vidike, ni nujno, da je pač, pač lahko stopalo, a ne? Lahko so podplati, lahko je pač nart, prsti, sesanje prstov, vonjanje stopal, nalakirani nohti, kakšnih takih odprtih sandalčkih in tako. Tekstura same kože in tako dalje. Kaj lahko vključuje to, kot sem že rekla, lahko je vonjanje stopal, lizanje, poljubljanje, masažo in tako dalje. Ne, pač čist različne stvari. Ni nujno, da je vsem tudi, ne vem, vonjanje ali pa kaj eni radi samo masirajo in jim je to čist dovolj. Eni pač imajo radi bolj intenzivne stvari, eni manj intenzivne stvari, ampak ja, pač ta spektr je spet a ne, širok. Zakaj bi bila sploh stopala privlačna za nekatere ljudi? Ena taka zanimiva teorija je bila meni, ki je bila Freudova teorija, je to, da je pač so stopala simbol falusa. A ne? Ampak Freud vemo, kako je to s tem. Tako da nekatere moderne raziskave pa v bistvu kažejo, da je lahko povezan ta fetiš z načinom, kako naši možgani sploh obdelujejo spolne dražiljaje. Raziskave, ki so bile objavljene v reviji Journal of Sexual Medicine, so pa pokazale, da je v bistvu območje možganov, ki zaznava stopalov, zelo bližu območja, ki zaznava genitalije, tako da lahko nekako vod do prekrivanja teh dražiljajev. Se pravi, kot dost ostalih fetišev je tle spet lahko povezava z močjo, a ne, z nadzorom, s podrejenostjo. Stopala so tudi dostkrat videna kot nek intimen del telesa. Se pravi, to, da nekomu pustiš, da se dotika stopal, da jih občuduje, a ne, je lahko velika pokazatelj velike stopnje intimnosti ali pa zaupanja. Pač to ni vsakmu, ampak veliko ljudem pa je. Ne. Jaz ne maram, da se kdo dotika mojih stopal, nimam problema s tem, jih pač mi to v sandalih, ampak ne maram. Če bi partner zdaj imel neko tako fetiš na to ali pa močen fetiš na to, bi jaz rekla, ok, ja, lahko se dotakneš mojih stopalah, mi jih zmasiraš, lahko jih poljubljaš, pa to bi res mogel biti, a ne, partner v pravem pomenu besede, se pravi, nekdo, ki mu resnično zaupam, a ne, in enim pa ni, enim je pa to tako dost, whatever, ja, šla ti tle, če ti paše in to je to, a ne, kukar komu, men ni, a ne. Fetiši so nasplošno dostkrat povezani s kakšnimi zgodnimi izkušnjami, se pravi izkušnjami in asociacijami, ki jih oblikujemo v otroštvu. Tlele so raziskave, ki so objavljene v International Journal of Sexual Health. Se pravi, te raziskave kažejo, da so lahko že zgodne pozitivne izkušnje, tle specifično govorimo o stopalih, a ne, prispevajo k razvoju fetiša. Ne. Kakor sem že rekla, tle se gre lahko spet za igro moči, se pravi nadzora, podrejenosti, a ne, vemo, da pač, če nekdo stoji, drug je nizko pri stopalih, a ne, ta je že sama ta pozicija, visoko, nizko, zelo spet ta igra moči, a ne, stopala so pač na tleh, a ne, in če ti stojiš, pa nekdo hoče do tvojih stopal, se to vemo, a ne, to poljubljanje stopal in tako, pač klečanje, suženstvo in to, a ne, spet je ta neka igra moči. A ne, ni pa nujno, da je ta način, a ne, če zdaj gre za neko masažo stopal, čustveno v smislu poljubljanja, crkljanja in tako, pa ni nujno, da je v povezavi s kakšno to BDSM tematiko. A ne. Tako, zdaj, če nekako povzamem fetiše
ključno s tem fetišem stopal, je res ključnega pomena konsenz, varnost in higiena. A ne? Če imate kakršnokoli bolezen, če imate kakršnokoli okužbo, a ne, potem pač ne izvajate tega, ne prenašate tega na druge ljudi.